V redu, no, recimo, vse serije so bile nad 70 metrov, rezultat ni bil nek presežek, no, ampak recimo, da ste zadovoljni, lahko bi bilo še kak meter več, ampak sem kjer zadovoljni. Kaj si želite oziroma kaj pričakujete od letošnje sezone? Ja, glavni cilj letos je bilo vedno 80 metrov, zdaj sem se že kar približil. Slab meter še do državnega rekorda v 23. Definitivno pa 80 metrov. Kje nadaljujete še s tekmovanji? Naslednje tekmovanje 25. v Velenju na domačem terenu državno prvenstvo.